bil to nek wake-up call, da bo treba nekaj spremeniti v življenju, če še želim biti čez 10 let mogoče tu, ne. Osebna zdravnica, namesto da bi me resno jemala, me je začela obtoževati, da sem noseča pa take stvari. In jaz takrat 15 let star otrok, meni je bil to totalen šok. Mene je bilo zelo strah za svoje zdravje, apatija, izguba sočustvovanja. Najlažje to opišem, kot da si neki tak za nekim pleksisteklom, pa gledaš življenje okoli tebe, kaj se dogaja, ti pa pač si dobesedno hladen znotraj. Sem se pa začela s tekom ukvarjati, mislim, da 3 mesece, preden sem se odločila, da bom šla teč na Ljubljanski maraton. Šport me je rešil predvsem v smislu, da mi pomaga ohranjati psihično zdravje. Ne gledam danes na te zavrnitve kot na nekaj, kar bi bilo izrecno slabo. V bistvu sem hvaležna za njih, ker brez njih ni potem. Kje se vidi za prihodnem letu? To pa težko vprašanje, ker prvič sem se srečala s prehrano pa fitnessom, tako čisto osnovno v srednji šoli. Sicer je bilo bolj na nezdrav način, torej veš, 15 let imaš, 14 let, nič nimaš pojma, kaj dosti o telesu, o fizioloških procesih ali pa čem tem. In meni je bil pač cilj, da zgledam boljše in na tak način sem pol tudi padla v te razne, ne ravno zdrave načine spreminjanja telesa oziroma prehranjevanja, ne. Ja, všeč, da si se tega dotaknila, se mi zdi to kar taki globalni problem. Da se najprej predstavimo, preden mi dve zaplavamo v vse teme danes. Ana Štuhec, kak si? Super. Si super, hvala, ker si vzela čas. Zdaj, funny story, da Ana bi naj bila prva gostja, ampak se je pol nam nekaj malo fejzo šuštralo z mikrofoni, kamerami itd., tako da smo pol na koncu samo šli na eno kavico in je bilo to. In ja, poštena že v smislu, da Ana ne bo prišla, da Ana si več ne želi priti, pa hvala Bogu. Je rekla, da ja, ampak no povej mi, kaj si mi prvo rekla, ko sem ti bolj poslala voice. Se spomniš, ja, kaj si mi rekla? Ja. Mislim, da je bilo nekaj v smislu tega, da se ne čutim ravno najbolj primeren gost za tvoj podcast. Oziroma, pač ne vem, upam, no, da lahko doprinesem toliko k pogovoru, da se bo iz tega mogoče kdo kaj naučil. Ampak zakaj si imela take občutke, da se ne počutiš ravno dovolj dober gost? Pa vem. Iz vidika, ne vem, znanja ali česa recimo? Pa načeloma, ko spremljam te podcaste, so gostje kaki uveljavljeni ljudje ali pa recimo ti imaš dosti teh vplivnežev, influencerjev, ko delajo na nekem področju, jaz pa sem pač nekdo iz ozadja, ne. Ko ima pač interes do različnih stvari v življenju, nekako skušam mogoče to tudi na socialnih omrežjih deliti, ampak nisem pa tisti tip človeka, ko bi se javno zdaj izpostavljala, glejte mene, jaz sem to pa to, ne. Zato mogoče iz tega vidika. Zdaj, jaz vedno pač rečem, da ne glede na to, da človeka itak ne definira, koliko ima sledilcev, pa koliko ljudi ga spremlja, pa na katerem področju je poznan, ali je to moda, ali je to nekaj drugega. Jaz vedno gledam na to, da pač povem nekoga, ki vem, da ima nekaj zadat, ki bo tudi zraven kakih bedari troso tudi kaj pametnega, pa nekaj, če se lahko ljudi dosti naučijo, zato si tudi danes tukaj, pa zato, ker imam jaz definitivno res dosti respekta do tebe, že od vedno. Tako da prej si začela temo ravno mladi, modnje hranjenja, prehrana, tako da lahko, ker gremo nazaj, pa malo opišeš, kako je bilo tvoje otroštvo, kako si se ti počutila, kako si takrat zgledala, kaj te je mogoče težilo. Ja, jaz sem v bistvu vso življenje imela težave z telesno maso. Od otroštva sem bila pretežka, mislim, da nekje tam v 8., 9. razredu osnovne šole sem že imela preko 100 kil, kar je pač pri moji višini slab 1,60 m ogromno. Nikoli nisem bila športni tip osebe, te stvari so mi vedno bile tuje, nisem se niti čutila kot nekdo, ko bi bil sposoben mogoče nekih športnih aktivnosti, samozavest tudi nizka. In to se je tudi vleklo kar precejšen delež mojega življenja, tam nekje do konca srednje šole, preden sem potem samoiniciativno se odločila za neke spremembe v življenju. Pa misliš, da je za to bil krivec, ne vem, tvoj način življenja, tudi genetika? Ja, na nek način sigurno, no. Čeprav jaz mislim, da največji problem je bil življenjski slog.
nepoznavanje teh osnovnih stvari. In še zdaj vidim recimo problem, ker jaz se nikjer nisem v otroštvu ali pa v zgodnjih najstniških letih srečala z nekimi pojmi prehrane ali pa energijska bilanca, ali pa da bi te nekdo naučil nekih osnov o prehrani, ko vsak dan smo z njo v stiku, pa se mi zdi kar pomanjkljivo razumevanje na tem področju še vedno. No. Zdaj, če nisi ravno strokovno v tem, ne. Čekaj, koliko si ti stara? 27. Približno 27, okay. Torej, bi ti uvedla nekaj takega v današnje šole? Ja, definitivno. Kako bi recimo to, če bi mogla biti ti profesor, kako bi recimo poimenovala predmet in kaj bi naučila otroke, v katerem razredu najprej? Jaz mislim, da bi se to s tem bi se dalo že zelo zgodaj začeti ukvarjati, že v prvi triadi, po moje, no. Mogoče ne na ravno tak strokovni način, ampak da bi že otroka naučil nekega neutralnega odnosa do živil, ker recimo danes se otroci največ naučijo tega, kaj jim pač starši predajo, sploh ko so mlajši, dokler ne pridejo do neke tiste točke, ko začneš neke svoje zavestne odločitve sprejemati. In recimo v šoli bi lahko bil nek predmet, kjer bi se učili teh bolj neutralnih stvari, torej da ni zdaj neke razlike med tem pa tem živilom, ne, ampak je pač v bistvu potrebno širše razumevanje, zakaj je recimo zdaj lahko, ne vem, čokolada slaba, pa čeprav ni slaba, ne, ampak ali pa zakaj je eno živilo tak, drugo tak, pa kak vpliv ima to na naše telo, ne. Ja, strup je dansko v količini, ne? Ni sploh, kaj je. Zdaj to bi te vprašala, kako bi ti opisala Ano pri 14-15, pa kdo je Ana zdaj? To pa je. Če grem nazaj miselno, pri 15 letih, to je recimo začetek srednje šole, tam nekje, sem bila zelo zaprt tip človeka. V bistvu mislim, da v največji fazi motenj hranjenja, ki so seveda pač s sabo potegnile tudi ostale stvari, torej socialno življenje, vse. Nekako edino, s čimer sem se takrat ukvarjala, je bilo pač z lastnim izgledom in s šolo, ne. Teda posledično tudi nisem imela nekih prijateljstev zaradi tega, kar je, ko gledam za nazaj, precej žalostno, ampak pač vsako obdobje te potem tudi nekaj nauči, ne. Ker brez tega pa tudi potem ne bi bila to, kar danes sem, ne. Da lahko pač te stvari, ko sem se jih sama naučila, pa tudi sama izkusila na lastni koži, predam pol dalje, da mogoče nekdo ne gre po tej isti poti, pa naredi iste napake, ko sem jih jaz počela, ne. Če gledaš zdaj recimo tisto deklico, ne? Ja. Sprejmeš recimo krivdo za neke stvari sama, ali v določeni meri kriviš koga drugega, pa ne rabiš povedati koga, če je to kdo drug? Tako bom rekla, velik delež življenja sem iskala krivdo v drugih, bodisi v starših, bodisi v ljudeh, ki so mogoče imeli zaničevalni odnos do nekoga, ko pač je predebeli, ne. Ampak na koncu koncev potem prideš do spoznanja, da če hočeš karkoli izboljšati življenje, karkoli spremeniti, moraš sam vzeti vso odgovornost za svoje življenje v svoje roke. Brez iskanja, kdo je kriv, kdo ni kriv, brez kazanja prstov. In to je edina stvar, ko ti potem dejansko pomaga, da lahko neko spremembo narediš v življenju. No, vse to si zdaj dansko govorila iz svojih lastnih izkušenj trenutno, tako da kakšna je Ana zdaj, s čim se ukvarja, kako se razlikuje od pač tiste Ane? Torej, jaz v osnovi sem še vedno ista, poskušam biti skromna, poskušam biti empatična do vsega, do vseh. Pred dobrim mesecem sem zaključila študij magistersko smer varna hrana. Trenutno sem pač v fazi, ko iščem neko nov izziv v življenju, torej neko novo zaposlitev. Ukvarjam se pa z različnimi stvarmi. Najbolj me privlači prehrana, torej fitness, ampak fitness v širšem smislu, ne samo zdaj grem fitness, pa grem zdaj liftat, šport, pa tudi vse ostale stvari, no, ko so povezane s tem. Kaj ti je dal šport? Prej si omenila, da ga nisi nikoli marala, da je verjetno bilo tebi največja muka, če ti je nekdo rekel, da predvidevam, da no, mislim, jaz nekaj zasledila, da si rekla, da nisi marala nikoli teka.
Ja, nič od tega. Kako se je to Nič. polobrno, da si rekla, ok, pač to pa je za nekaj, kar jaz hočem osvojiti? Vse se začne s tem, da eno stvar spremeniš in se mi zdi, da ko eno stvar spremeniš, pri meni je bilo prvo to, da sem se odločila, da bom enostavno recimo vsak dan šla na en sprehod, pa magar je to bilo 2 kilometra na dan, ne. Tista neka rutinica, ko jo ti ustvariš, ko potem ti da neki občutek ponosa, uspelo mi je, zdaj pa sem recimo že en mesec redno počnem eno stvar, ti potem da dodaten zagon, dodatno motivacijo, da začneš druge stvari v življenju spreminjati in to se z leti potem sešteva. In recimo, ko se ozreš nazaj, pri meni je zdaj to razpon 7 let, odkar se ukvarjam z temi stvarmi, pač ugotoviš, da se da ogromno spremeniti v takem časovnem obdobju, tudi če začneš z eno stvarjo naenkrat. To se mi zdi največji problem, ker vsi želijo vse naenkrat spremeniti, ampak začne se z eno stvarjo, ne z 100 naenkrat. Si tudi aktivno pred leti delila ravno, torej si tudi aktivno delila na temo športa, takrat si bila v powerliftingu in si tudi ta profil izbrisala, ko si ga takrat imela, ne? Koliko let je bilo to nazaj? To je 4 leta, se mi zdi, da 4 leta nazaj, torej leta 2020, mislim, da sem imela ta profil ustvarjen, to je bilo v času študija. Nastal je čisto spontano, začelo se je s tem, da sem pač želila svoje razmišljanja, svoje izkušnje iz življenja in potem je to nekako preraslo v, kaj pa če bi poskusila še na malo bolj osnovni, malo bolj ljudem oziroma širšemu občinstvu prijazen način deliti neke informacije, ko si ja želim, da bi bile meni na voljo takrat, ko sem se jaz odločila za eno tako poglavje v svojem življenju. In ja, je bil ta profil kar velik del mojega življenja, no, na tisti točki, ja. Jaz vem, da sem te takrat zasledila, oziroma mislim, da te ena kolegica moja celo, ko smo hodila takrat skupaj v fitness, vem, da ona si pravila tisti tvoj sladoled z Xanten Gum, kako se je izgovori to? Ja, mislim, da Xanten Gum, da si delala res tiste low calorie recepte, pa takrat si bila še čakaj, profil je bil? Powerbuilding. Ja, nekaj takega. Takrat se mi zdi, da si res dala celo sebe v tisti profil, ogromno si delila in znanstvenih stvari in prehrane. Zakaj si potem tisti profil zaprla? V bistvu je bilo več razlogov za to. Delno je bilo to, da se spet imela sem eno krizo v življenju, nisem se počutila, kot da sem dovolj kvalificirana, da bi neke take stvari dajala ven. En del so bila tudi mešani odzivi, torej, saj veš, če si neki medijsko izpostavljen, tudi s tem pride delež negativnih stvari, ne, tudi negativnih komentarjev. Meni osebno je to bilo krno, me je kar prizadelo. Pa ne vem, začutila sem, da je čas za neko spremembo v življenju. In se mi zdi, da ko nekaj začutiš, tle ko odlašaš, bolj te začne ta stvar moriti. No. In meni osebno ni žal, da sem se potem odločila za to. In kako si se počutila, ko si, ne vem, videla neki sovražni komentar? Grozno. Zelo grozno. Osebno si vzamem te stvari ful k srcu. No. Recimo, jaz, ko komuniciram na socialnih omrežjih ali pa na splošno na spletu, vedno se trudim dati nekaj, da pustim nek dober vtis, pa ne ravno vtis, ampak da dam nekaj dobrega v svet. No. In se mi zdi, da ni to moj način, no, da bi se sploh spuščala na nek tak nivo, da bi imela neko željo nekomu nekaj negativnega napisati. Pa sej vsi vidimo na spletu neke stvari, ko mogoče se ne strinjamo z njimi, pa imamo mi drugačno mnenje, ampak nikoli nisem čutila željo, da bi zdaj vzela, ne vem, telefon v roke, pa bi nekomu šla specifično moriti življenje, ker se pač jaz ne strinjam s tem, ne. Pa si imela tudi dosti nekih, res nekih konstruktivnih debat, ali je bilo več res tega pač samo pljuvanje? So bile konstruktivne debate, definitivno. Sej večinski delež je bilo pozitivno. Je pa res, da moram tudi vzeti odgovornost jaz sama, ker
takrat miselno še tudi nisem bila tako zrela, kot mogoče sem zdaj in sem si določene stvari preveč osebno vzela ali pa vzela kot nek negativni napad, pa je bilo mogoče mišljeno res kot neka pozitivna, konstruktivna kritika, ne? Tako da ni vse v drugih, ne? Je veliko tudi v meni bilo takratno. Pa ti je kdaj žal, da si zaprla tisti profil? Misliš, da bi zdaj recimo ravnala čisto drugače, če bi spet imela? Rekla si, da si ga deaktivirala, prej si mi to povedala, no. Si kdaj razmišljala, da bi ga aktivirala nazaj, pa bi začela objavljati za tiste ljudi, ki so te verjetno z veseljem spremljali, malenkost bolj zrelo, dodelano vsebino? Lahko bi, ampak mi je bilo lažje začeti znova. No. Na tem profilu, ko sem zdaj aktivna, mi je bilo dosti lažje začeti znova in tudi nov list obrniti. Ljudje, ko so me pa spremljali, ko jim je bilo dejansko moja vsebina všeč, pa so v večini prišli, tudi so se iz tistega profila potem preusmerili na ta profil in imam res fajn community na tistem Instagram profilu. Torej si naredila eno tako čistko tam. Ja, na nek način, ja. Si naredila zraven Instagram čistke tudi kako čistko v življenju, ko si ti rasla? Ja, definitivno. Moj krog ljudi se je tekom preteklih nekaj let, ali pa recimo 10 let zelo spremenil. Se mi zdi, da pač to je del odraščanja in to pač pride vedno, ko se odločiš za kakšne nove stvari v življenju, pa ni nujno, da je to ravno slabo. No. Sej, enostavno, če želiš zrasti, pač se moraš obdati potem s takimi ljudmi, s katerimi na neki določeni točki v življenju rezoniraš. Ne? Ja, se mi zdi tudi tak, če gledam recimo in sebe in nasplošno pač ljudi, ki točno se nazaj izrazim, ki pač nočejo v življenju stagnirati, ki delajo na tem, da so pač boljši, ne boljši od drugih, ampak pač boljši sami od sebe, ne, ker pač ti si svoj tekmec, nisi z drugimi, ne. Da dejansko se dostikrat v življenju soočiš ravno s tem, da pač moraš nekaj ljudi spustiti, težko je, ful, pa dejansko se soočaš tu z neko samoto. Kakva je tvoja izkušnja tu? Ja, pot je lahko precej osamljena, mogoče bolj, kot bi si človek mislil, no? Ker v bistvu, ko koplješ dovolj globoko v sebi, pa pač iščeš neke stvari v svojem življenju, ko jih želiš izboljšati, bolj se moraš soočati z dejstvom, da si pač ti tisti, ko si za vse odgovoren v življenju in včasih je to lahko precej boleče, mislim zelo boleče, ker če želiš neko stvar iskreno izboljšati, pa recimo nek vidik sebe izboljšati, moraš postaviti svoj ego v stran od tega in pač to stvar nasloviti. Ne? In to je kar osamljena izkušnja, zato ker se ne odloča vsak za kaj takega. Ne? Vsaj kako tak vidim. Lažje se je obrniti stran, ne? Pa si reči, pač ne danes, mogoče kdaj drugič, potem pa pač nič ne narediš iz tega. Ne? In kako si recimo dala ti ego na stran? Kaj si pri sebi naredila? Se spomniš kakšne poteze ali pa nekega težkega momenta, ko si res dolgo odlašala, da bi neko stvar naredila? Meni je bilo najtežje si priznati to, da če želim karkoli spremeniti, moram vzeti odgovornost v svoje roke in to ne pride tako iz danes na jutro, da bi zdaj rekel danes pa zdaj sem pa jaz vse krivec, ampak so neka taka spoznanja, k meni osebno so prišla preko različnih izkušenj. Torej, mogoče, če se izrazim tak, dovolj časa sem rinila z glavo skozi zid, da sem ugotovila, da pač ne bom prišla skozi steno, ne, in da bo treba neko drugo pot obrati in potem so to ta spoznanja, ko pridejo s tem tudi, ne. Si šla potem iz nekega športa, ki si ga imela rada, ne? Torej v powerliftingu si bila kar dolgo, si šla potem na čisto drugo stran, ne? Kako to? Mislim na čisto drugo stran. Si dodala dosti drugih stvari zraven, ne pa si pustila sam to dvigovanje uteži. Si tudi to povezovala z nekim egom, ne? Ja, definitivno. Okay. In kako si potem to spustila? Powerlifting je bil moj prvi stik z športanjem, to je res. S tem sem se začela ukvarjati kar hitro potem, ko sem se vpisala v fitness. Mislim, da sem bila enih 20 let takrat stara, okoli 20 let.
In takrat še niti nisem je sanjala, kam me bo sploh podpeljala. In ja, par let sem bila v to kar fejst vpeta, ampak potem s časoma sem spoznala, da način treniranja ni ravno v skladu s tem, kaj jaz za sebe želim doseči, kakšne spremembe si želim v življenju videti, pa tudi na svojem telesu. In potem me je postopoma tudi malo v stran od tega vleklo in se mi zdi, da čez čas se mi je potem začel odpirati tisti malo bolj širši pogled na to, kaj sploh šport je, sploh v povezavi z nekim zdravim načinom življenja ali pa uravnovešenim, uravnoteženim načinom življenja. Je toliko enih možnosti, toliko enih skrajnosti, da se mi je zdelo škoda, da bi čisto vse svojo energijo, svoj čas samo na eno stvar fokusirala. No. Sem želela tudi ostale vidike sebe raziskati in tudi razviti. In kaj bi tvoj nasvet nekomu, ki želi začeti, pa si recimo ne upa ali pa vedno reče, ja, pa bom jutri. Enostavno pač to moraš dokler ne narediš neke spremembe, ni nič. Ne? Eno so besede, ampak besede so besede, dokler ti besede ne udejanjiš, se nič ne bo spremenilo. Ne? To sem jaz 100-krat pri sebi tudi izkusila. Ne? Besede pa dejanja sta dve čisto različne stvari. Enostavno je recimo objavljati motivacijske pa inspirativne nasvete, pa kaj so citate, ampak drugo je pa iti življenje, pa potem to dejansko živeti, ne? To stvar, o kateri govoriš. Ne? Si tudi dolgo potem rabila, da si spostavila nek normalen odnos do hrane? Da si rekla, da si se ful borila z nekimi motnjami hranjenja. Torej, predvidevam, da ko si bila mlajša, kak je izgleda takrat tvoja hrana? Rekla si, da si imela kar dosti kilogramov, torej preveč kilogramov, da si bila pretežka. Verjamem, da tu ni bila najbolj zdrava hrana že od začetka. Ne? Kak si to pol čisto šiftnila v dejansko iz tega v to, pa zdaj na normalno stanje? Ja, moja prehrana v otroštvu oziroma v zgodnjih letih je bila vse posod, vse povpreko, torej tista sanjska prehrana vsakega otroka, torej nezdrava junk hrana, brez omejitev, brez nekih, da bi mi nekdo rekel, zdaj pa je dosti ali pa to pa ni okej. Deloma tudi zato, ker sem ogromno časa preživela sama, jaz sem edinka. Večino časa sem bila sama doma, recimo starša v službi ali pa kaj podobnega in potem pač imaš neomejen dostop do hrane in to se pol nekje pozna, ne. V srednji šoli pa sem šla v čisto drugo skrajnost. Takrat je bilo tisto obdobje, ko so bile popularne izrazito suha telesa, recimo da se ti kosti vidijo ali pa da imaš thigh gap, ne vem, kak je sploh slovenski izraz za to, če sploh je. Luknja. Presledek med stegni. Ja, da se ti stegna ne dotikajo. In na eni točki je šlo tako daleč, da nisem več želela sploh jesti. V bistvu nič več jesti. Teda na nek način že mogoče neko spogledovanje z anoreksijo. Ne bom rekla, da sem res zbolela kdaj za anoreksijo, ker nisem, ker sem se mogoče na pravi točki ali pa pravočasno odločila, da pač to ne vodi nikamor. To vidiš sicer pri počutju, pri izgubi menstruacije, pri izpadanju las in vse te stvari, ki pridejo zraven. In je potem pač bil to nek wake-up call, da bo treba nekaj spremeniti v življenju, če še želim biti čez 10 let mogoče tu. Ne? Bi rekla, da ker si bila toliko sama, mogoče starša nista videla, kaj se ti dogaja? Ja, definitivno tudi, ja. Pa tudi jaz sem taki tip osebe, ko znam dobro skriti čustva ali pa neke stvari v življenju in je potem težko to pri nekom tak razbrati. In kak je recimo zdaj tvoj odnos do hrane? Zdaj moram reči, da imam zelo nevtralen odnos do vseh živil, do živil, ko jim pravimo, da so dobra, ko jim pravimo, da so slaba, čeprav to ne obstaja, ampak pač obstaja kontekst, v kakem mi živilo. Kontekst, na kak način mi živila obravnavamo oziroma kak jih vključujemo v prehrano, ampak pač to je posledica tega, da sem v to vložila kar precej let nekega truda, nekega študija, pa tudi
osebnih napak, no, sej ni bilo vedno tako popolno. To je prišlo zdaj v razponu zadnjih, recimo 10 let, postopoma. In kaj bi rekla, da te je naučilo tisto obdobje, ko si se potem potegnila ven, pa si potem, predvidevam, da začela počasi nazaj vključevati stvari, si potem došla v to, da si delila recepte, ne? Kaj te recimo tisto obdobje naučilo, pa zakaj se več ne vidiš v tistem obdobju, torej delim recepte, ono tisto... Sicer to sta dva zelo, to je kar veliki razpon med tema dvema obdobjema. Koliko let recimo je bilo to vmes? Motnje hranjenja so bile pri meni prisotne v času srednje šole, to je bilo tam okoli leta 2011, 2012. Ti recepti so pa bili na profilu skoraj 10 let kasneje. Vmes je bilo še eno tako obdobje, ko sem se v bistvu mogla zrediti nazaj. To vmesno mislim, ja. Ni bilo lepo, ne bom lagala, ker telo si zapomni vse, kak ti z njim delaš, kakšen odnos imaš do njega. In recimo, jaz sem se vrnila na prvotno težo, to je bila okoli 85 kg in je bilo zelo težko potem ponovno začeti nekaj na novo, ne? Torej, da ne želim več ostati spet pri taki kilaži, ne. Že zaradi tega, ker ima telo neke lastne obrambne mehanizme, ko ti potem ne pomaga, mislim, niti tako enostavno shujšati, mogoče kot ti je prvič bilo, ne. Pa tudi psihološkega vidika je ful oteženo. Lahko tu recimo razložiš, zakaj ni tako lahko shujšati, kot je bilo prvič? Pri meni osebno je bil takrat še vedno prisoten črnogled način razmišljanja o prehrani. Torej takrat še tudi nisem imela nekega razumevanja, kako pa kaj. Potem telo se je definitivno navadilo na nek nizek vnos energije in če bi se recimo odločila, da bom zdaj pa spet znižala na tisti vnos, mogoče sploh ne bi bilo nekega takega učinka, kot je prvič bil. Ampak meni se zdi, da najbolj te pa psihološko povozi, no. Enostavno to je taka težka stvar, da če ti to, da ti rata še enkrat iti nazaj v tako stanje, Te pa veš, da si še bolj v glavi obrnjen dansko, ne? Težko je, no, težke stvari so to, ja. Pa se mi zdi, da je tudi od vsakega posameznika zelo odvisno, kakih prenese, ne. Ker marsikdo je mogoče, jaz marsikdaj vidim, ker pri sebi vem, kak je, ko si potem na drugi strani, ko nisi več obseden s hrano, ko nimaš več nobenih ekstremov v razmišljanju, potem vidim pri drugih, ko mogoče trdijo, da so ok, pa v resnici niso ok, ampak imajo samo nek nov razlog, da lahko nadaljujejo z nekim takim ekstremnim načinom. Recimo, tudi sama verjetno vidiš, pri bodybuildingu je to ful pogosta stvar. Ja, mislim, jaz definitivno ne bi trdila, da imam do hrane neutralni odnos, ker pač ga nimam, ne. Ker isto, veš, je dejansko tega, da spet isto obdobje, ko se je tebi zgodilo, torej popularen thigh gap, popularen jawline, kjer spet, ki se ti zavedaš v 5. razredu, da če nimaš ti kosti na obrazu tako strukturiranih, da boš ti imel jawline, da ti lahko ne vem koliko, si res suh, pa mogoče ne boš imel tega, ker pač ni tvoj obraz tako definiran, ali pa bo se ti to zadnja stvar obraz dansko zažrne. In ni pač isto bilo to, da je takrat bilo ekstremno malo hrane, zdaj govorim tu, pa nočem davati komu ideje, ampak pač govorimo o tej temi. Ne vem, zjutraj 1 jajca, pa v taki mali posodici malo češenj, pa zvečer sem si nesla, ko sem šla v glasbeno šolo zraven, 1 kos toasta, pa 1 kumarica. Ko sploh pojma nimaš, kaj je tu zdaj beljakovina, kaj je hidrat, kaj je zdravo, kaj ni zdravo, ne. In pač jaz sem bila na način pač choose your heart, ne. Mene je potem dansko fitness na nek način rešil iz tega, da sem pa potem začela jesti, takrat se tudi spomnim, sem si nadela MyFitnessPal, kar bi nekdo rekel, tehtaš 100 gram hrane, to je grozljivo. Ja, za mene ni bilo, ne, ker meni je to pomenilo, da sem jaz MyFitnessPal vprašala, koliko jaz rabim za blagi deficit in je meni rekel 1700 kalorij. Kar se meni zdi iskreno za nekoga, ki je takrat imel, ne vem, 60 kg, bil aktiven,
še dansko ok, če gledaš, da sem prej šla iz verjetno 1000, ne? Da nekako začneš, itak ja. Zdaj to, kar jaz delam, je definitivno ekstrem, ko me včasih kdo vpraša, ja, pa se tebi zdi to zdravo, ja ne, sej, mislim, zavedam se, pač da tisto, ko si ti v ekstremu, ni zdravo, ampak spet, moje telo, ko je najbolj vrezano, ni na nič kalorijah, ni na 100 kalorijah, 400, je na zelo nizkih kalorijah, ne? Ker ga ti privedeš neko manipulacijo vsega živega do tja, ampak se pa zavedam, da je pa najverjetneje moje telo, moje telo je, kar se seveda tudi pol vidi na krvnih testih, dosti bolj zdravo kot verjetno telo od neke osebe, ki se pa ne giba, ki pa, ne vem, pije 2-krat na teden, pa je junk, pa ne vem, vse stvari zdrave, ne, ker ja, se tako si rekla sama, pač vse ima neke svoje ekstreme, ampak je pa vseeno, da ne vem, zdravje je vsak primeru prioriteta, ne. Pri vsakem športu je fundacija to, da si ti zdrav, da ti svojemu telesu daš dovolj, ne. Tako da, ne vem. Pa zdi se mi, recimo, ti se ukvarjaš z bodybuildingom, je ogromno odvisno tega, kako mentaliteto imaš ti nasplošno, kakšen imaš ti osnovni odnos do hrane, ker se da, lahko tekmuješ, normalno lahko funkcioniraš v taki skupnosti, če imaš ti, tako si rekla, prioritete prav postavljene. Ko pa nekdo beži v tak šport samo iz tega razloga, ker pač mu je to neki izgovor, zato da lahko nadaljuje neko svojo prehransko motnjo, pa to zna biti kar veliki problem, ne. Ja, sicer tu bi jaz rekla, da če imaš ti trenerja spet, pa smo že veš, pri spet osnovi pač trener, mora biti oseba, ki ima toliko znanja, da ti ne bo povzročal še večje škode, se ja, si ti samo odgovoren za to, trener ne more biti pri tebi doma, pa te hraniti, pa ti dati vsake žlice v usta, ampak vsak normalen trener te ne bo dietiral 1 leto na 1200 kalorij, seveda, mislim, vsak normalen, vsak trener, ki ima 3 možganske celice, ne bo tega naredil, ne. Ne vem, kakva je bila tvoja izkušnja z trenerji, ko si trenirala powerlifting? Jaz osebno nisem nikoli imela trenerja. Kako to? Jaz taki tip človeka sem, da se rada sama naučim stvari, če le gre, in tudi tu sem se ogromno stvari sama naučila. Ne bom rekla, da vse vem ali pa vse znam, ker v bistvu največkrat si sam za svoje napake najbolj slep, imaš svoje blind spotse, ampak meni je to bil res taki fajn izziv, no. Teda nisem potem nikoli prišla niti do točke, ko bi si rekla, da bi pa imela trenerja, ker se nikoli nisem s tem tako resno ukvarjala, da bi si želela na nek tekmovalni nivo iti. V tem primeru verjamem, da bi bilo zelo pametno ga imeti. Pa bi rekla, da mogoče nisi našla trenerja, ne vem, si bila kdaj nezaupljiva do ljudi, glede na to, da si rekla, da si bila toliko sama? Ja, se mi zdi, da ta lastnost me še danes spremlja, pa jo ne jemljem jo nujno kot nekaj slabega, ampak mogoče ne, da sem nezaupljiva, ampak bolj previdna, no, komu zaupam, pa kaj zaupam, ker vseeno imam že eno tako preteklost z svojim telesom, pa z vsem ostalim za sabo, da pač moram biti toliko bolj pazljiva, komu pa kaj dam v roke, ne. V tem primeru pač svoje telo, svoje zdravje, ne. Si imela tu kako slabo traumatično izkušnjo glede zaupanja ljudem? V realnem življenju tako, v smislu kroga prijateljev, familije ne, ampak me je pa zelo recimo razočaralo v tistem obdobju, ko sem izgubila menstruacijo zaradi takega načina, restriktivnega načina prehranjevanja. Sem šla k zdravniku na eni točki zaradi tega, pa v bistvu osebna zdravnica, namesto da bi me resno jemala, me je začela obtoževati, da sem noseča pa take stvari. In jaz takrat 15 let star otrok, meni je bil to totalen šok. Mene je bilo zelo strah za svoje zdravje, ker pač menstruacije par let nisem imela in pač prideš tja, pa te tam nekdo nadere, pa obtožuje nekih stvari, ko niso niti vprašala me, ni nič kaj, ne. V zvezi s prehrano to me je krvno prizadelo in se mi zdi, da mogoče marsikatera ženska ima kako tako težavo, pa se iz tega vidika ne upa potem zaupati mogoče komu, ko bi lahko pomagal, no. In kaj si ti potem takrat naredila v tisti situaciji? Midve smo kar hitro zaključile z zdravnico tisti pregled, ker sem bila v totalnem šoku, no. Teda sem potem te stvari sama sanirala, ampak je bilo potrebno dosti enega
znanja oziroma razumevanja, kaj je pač je smiselno narediti in vse se vrne k temu, da v osnovi urediš svojo prehrano, pa da telesu zagotoviš dovolj energije, da lahko opravlja te osnovne funkcije, ker pač telo je tako, tisto, kar na neki točki ne potrebuje, v tem primeru pač nek reproduktivni ciklus, če nimaš dovolj energije, ga bo enostavno ugasnilo. Ja. Prvo se pač ugašajo stvari, ki jih ne rabiš nujno. Tako je. Prej si omenila, da si bila toliko bolj potem pazljiva ravno zaradi pač preteklih izkušenj s telesom, komu zaupaš, verjetno si je tudi počutila ranljivo. Zdaj, to je eno vprašanje, sem pričala, da se ogromno punc bori s tem, tudi ena moja zelo dobra prijateljica. Kako si potem to nekako prenesla na to, da ne vem, mogoče še zdaj tako razmišljaš, ne vem, da si se počutila dovolj za drug spol, torej da nisi potem se potiskala dol, pa si v nekih mogoče zvezah ali pa partnerskih odnosih mislila, jaz nisem dovolj, itak nekdo me ne bo hotel, zato pa to. Si se borila s takimi občutki, se še mogoče trenutno? Ja, to so stvari, ko meni osebno ni problem o njih govoriti, ampak pač na nek način je to vsaj delno vedno prisotno. No? Vsaj pri meni vedno se mi zdi, da so neke stvari, ko jih lahko izboljšam še vedno pri sebi, tudi pri tem, kaj jaz dam v nek odnos. In če imaš v osnovi slabo samopodobo, se potem to navadno na negativen način tudi kaže na odnosu, ko ga imaš do neke druge osebe. In to je en tak aspekt, ko jaz verjamem, da še ga lahko zelo izboljšam, definitivno. In kaj misliš, da moraš narediti še pri sebi, zraven tega, kar si že, da bo pa to šlo na boljše? Si že spoznala neko osebo, ki ti je vse te tvoje občutke pač čisto šiftnila okoli in si se počutila, da pač si dovolj? Imela sem par dobrih izkušenj, pa par slabih, tako da od vsakega sem nekaj odnesla. Ja. Ampak veš, kak je, ne čutim se ravno najbolj nekako kredibilno glede tega, da bi govorila o tem aspektu življenja, zato ker toliko izkušenj pa spet nimam. Ne? In to je pač povezano s tem, da recimo jaz sem večino življenja živela v pretežki koži, tudi vizualno ne bom rekla, da sem zdaj kaj bolj privlačna, takrat definitivno nisem bila. In enostavno si obravnavani strani družbe kot nek višek. Nimaš takih izkušenj, ni enostavno priti do nekih izkušenj, da bi te nekdo zdaj jemal resno ali pa da bi ti nekdo dal sploh priložnost. Tako da jaz sem se pogosto, oziroma večkrat v življenju sem se soočala z zavrnitvami, ko pa z nekimi potrditvenimi izkušnjami. No. In moram se sicer dotakniti, nočem iti mimo, prej si rekla, da nisi vizualno privlačna. Jaz se definitivno ne strinjam, pa verjamem, da tudi velika večina, vsak ima svoj okus, ampak jaz ne bi rekla, da se tu strinjam. Kako si se potem ti soočila z neko zavrnitvijo? Torej, kako je to vplivalo na tebe? Si to vzela kot neko motivacijo ali si to vzela kot to, da si se mogoče še bolj zaprla sebe? Najprej je iz obeh, no, mislim na oba načina. Ne. Se mi zdi, da najprej se zapreš vase, ampak pri meni osebno to ni bilo nikoli dovolj in vedno sem nekako skušala stremeti k temu, da ugotovim, kaj je pri meni tisto, kaj lahko izboljšam, kaj je tisto, kaj pač je mogoče problem. Mogoče sem na nek način te stvari zelo osebno jemala, ampak dolgoročno so mi ful pomagale razviti svojo osebnost in tudi ne gledam danes na te zavrnitve kot na nekaj, kar bi bilo izrecno slabo. V bistvu sem hvaležna za njih, ker brez njih ni potem nekih novih poti v življenju. Ne? Pa bi rekla, da si zdaj dansko mentalno dosti boljše, kot si bila takrat. Da sprejemaš vse, kar je bilo, vse, kar bo, pa se ceniš, bolj kot si se takrat? Definitivno. Se mi zdi, da glavni razlog za to je, velika je razlika v tem, če iščeš ti ljubezen ali pa pač
kakršnokoli vezo ali karkoli, zato ker pač čutiš neko potrebo potem, da ti nekdo da neko potrditev, da si dovolj, ko pa da ti izhajaš iz neke točke, ko ti veš, da si dovolj, pa imaš tisti notranji mir, ne glede na to, če ti imaš nekega partnerja ali pa partnerko v življenju ali pa ne, ker eno ustvarja nek toksičen način komunikacije med partnerjem, saj večinokrat, še posebej, če si tak bolj nesiguren vase. Ja. Drugo pa je, če si pač samozavestni in v bistvu skušaš k nekemu odnosu prispevati nekaj dobrega. No. Ja, ker bolj kot si nesiguren, bolj si tudi ranljiv, ne? Zato ker si pustiš marsikaj, kar si drugače ne bi. Se zavedam, da pač to so potem seveda težke stvari, ni lahko pobegniti ven iz nekih vzorcev, še posebej toksičnih vzorcev v zvezi, ampak verjetno, če se ti zavedaš svoje vrednosti, pa če ti imaš življenje predelano, ne? Torej, imaš neko prihodnost, imaš sedanjost, veš, okoli če se ti vrti dan, boš lažje. Ja. Si omenila toksične vzorce, si se tudi sama znašla v kakem toksičnem vzorcu? Definitivno. Predvsem vezano na to, da iščeš potrditev pri drugih, ampak če delam analizo vseh teh preteklih izkušenj, vedno vidim tudi del sebe v njih. Nikoli ni samo en del zgodbe, vedno sta dve platni, oziroma dve platnici, ne, dve plati zgodbe sta. In tudi pri meni vidim, da recimo za določene stvari, določene zavrnitve ali pa negativne stvari, ko so se zgodile, sem jaz ravno tako doprispevala tisti svoj delež, zakaj so se potem zgodile. Ne. In bi rekla, da te je za trenutno šport rešil iz teh stvari? Šport me je rešil predvsem v smislu, da mi pomaga ohranjati psihično zdravje, pa tudi fizično zdravje. Največ mi da psihično. No. Se mi zdi, da je to taka glavna stvar, ko mene v življenju gor drži. In si ne predstavljam, kje bi sploh bila danes, če recimo ne bi nikoli zakorakala na to pot. Teda definitivno ja. Torej, Ana pred 7 leti je šla iz powerliftinga na drugo stran. Kako si potem pustila powerlifting? Zakaj si rekla, ok, zdaj pa je to konec? Torej, ja, to si že omenila, da si pač si želela nekaj drugega, ne? Torej, kaj ti je tisto reklo, ok, zdaj pa dovolj s powerliftingom, gremo drugam? Predvsem to, da način treniranja ni bil v skladu s tem, kakšne cilje sem jaz imela s sabo, kako zunanjo podobo sem si želela, si še vedno prizadevam ustvariti. In na neki točki sem ugotovila, da pač zapravljam čas. Sej mogoče bi na nek način dosegla cilje, ko sem si jih zadala, ampak če imaš recimo, jaz sem izhajala iz točke, ko sem imela nivo telesnega maščevja nad 40%, kar je ogromno in da to saniraš na tak način, bi bilo potrebno 20krat toliko časa, ko mogoče kak drug pristop, ki mi je ful več dal v ful krajšem času. No. Si bila dejansko v tem kar dolgo, ne? Kako si potem mentalno sprejela to, da si se poslovila od nekega velikega dela svojega življenja? Ti je bilo težko to pustiti za sabo, ali si bila v glavi toliko, da si rekla, ok, to končam in grem drugam? Je bilo težko, zato ker vsaj pri meni osebno, če govorimo o powerliftingu, je bil to en velik del moje identitete, s tem sem se poistovetila, v bistvu tudi imaš krog prijateljev, potem ko izhaja iz tega okolja in pač, se veš, podobni ljudje, podobno razmišljanje, podobni hobiji in potem se naenkrat znajdeš spet sam, ne, in spet moraš z nule začeti graditi in dostikrat sem se vprašala, če je to prava odločitev zame, če sem se prav odločila, ampak imam neko tako notranjo intuicijo, ko jo skušam čim večkrat poslušati, ker vedno, ko je nisem, se je potem izkazalo, da je bilo fajn, da bi jo in tudi v tem primeru se mi zdi, da je bila prava odločitev, da sem potem vseeno šla drugo, svojo pot. No. Si še vedno ostala v fitnessu, začela pa si zraven torej z tekom, še s čim? Kolesarjenje me tudi prinaša kar veliko veselje. Zadnji poletje še plavanje, mogoče kak triatlon prihodnosti. To so še neraziskane vode. In kako si začela teči? Predvidevam, da prej, če si bila v powerliftingu, ni bilo ravno to v neki korelaciji s tekom. Ne, to je čist druga stran. Po moje ti je bilo kar
kar na hardsto. Vsaj, če gledam jaz iz sebe, pa nasplošno tak. Meni je bilo zanimivo, mi je bilo zelo naravno, no? Ampak mogoče zaradi tega, ker sem bila navajena ogromno hoditi. Recimo tudi v hribe zelo rada hodim gore in noge so že bile utrjene dovolj, da ko sem se odločila, kaj pa če bi probala teči, kaj pa če bi poskusila, pač vse nimam kaj za zgubiti, ni bilo tako hudo. Je pa res, da pač začetne razdalje niso bile zdaj najbolj, ne vem, ekstremne, pa tudi tempo ni bil neki presežek, ampak sej nekje moraš začeti, ne. Koliko recimo tečeš zdaj? Koliko si šla največ? Pa recimo lahko veš, kakšne svoje osebne rekorde. Da se malo pohvališ, kar povej. Osebni rekord je bil definitivno Ljubljanski maraton lani. Pa v bistvu v teku niti nisem tako hudo dolgo, 1 leto vse skupaj. Sem se pa začela s tekom ukvarjati, mislim, da 3 mesece, preden sem se odločila, da bom šla teč na Ljubljanski maraton. Ok, to je dejansko ful malo. Ja. To je ful malo. Čekaj, maraton je koliko Ljubljanski? 42 km. Lahko greš polovičko, ali ne? Tudi lahko greš, ja. Pa si ti rekla, da bo šla celega? Začela sem se pripravljati za 21-ko, zato ker so tisti začetni tekaški treningi bili kar ok, pa tudi kar hitro sem prišla do 10 km. Najprej sem tekla 5 km, pol 8, pol 10, pa pač telo se počasi navadi, pa sem gotovila, da pač meni to kar gre, ne? Kaj pa če bi poskusila 21, fajn je imeti neki izziv, kateremu ti gradiš, pa pač treninge strukturiraš, da imaš potem recimo en dan, tako je maraton, da pač greš pa poluživaš v tem, kaj si pač vsa ta pretekla leta trud vlagal. Požanjaš. Ja, tako je. In je prišel tekaški trening, najdaljši dolgi tek. Če je to kdo treniral? Ne, sama. Aha, si sama. Sama si to torej vse strukturirala, prosti, ker si se prekinila. Ja. Sej na spletu imaš kar dosti teh stvari, ampak pač... Okay. Lahko zaupaš, kje si to našla? Sigurna sem, da bo kdo, ko zdaj posluša se... Mogoče boš podala kako motivacijo, da gre v tek. Ena ful dobra spletna stran je, mislim, da marathonhandbook.com. Tam sem jaz večino stvari črpala dol in so tudi strokovno napisane, ni za to nek kvazi znanost, ampak je res, tako more biti, pa tudi dosti je teh tekaških programov gor za različne stopnje pripravljenosti. Teda tam sem jaz črpala. No in ko je prišel tisti najdaljši tek v celotni sezoni pripravljanja na polmaraton takrat, je mislim, da bil 17 ali 18 km, se ne motim, in je meni bil ta trening tak fajn, da sem v bistvu tisti dan pretekla 21 km. Sem kar podaljšala ga in potem sem pa tak, meni bo to premali izziv v Ljubljani, jaz sem 21 zdaj pretekla, kaj naj naredim, ne? In mislim, da je bil še en teden časa, da spremenim razdaljo na prijavnici in sem jim pisala in sem se potem odločila, zdaj bom pa šla na 42, pa bo kaj bo, ne? In je šlo. Ok, in kakšni so bili občutki? Opiši mi, si šla od doma do tega, ko si bila tam, tekla, pa zaključila. Tisti dan je bil tak, ko da sem v sanjah. No, pač se, veš, ne spomniš se niti toliko stvari, zato ker si pod vplivom adrenalina. Ja, tako je, ja. Vem, da sem parkirala gor pri Stožicah, pa sem potem šla peš dol v center do štarta. Seveda pa je bilo še treba iti po odtečenem maratonu peš nazaj gor, kar je pač bil zgodba za sebe, ne, ker imaš noge totalno skurjene. Ampak fajn je bilo, no, fajn vzdušje je bilo, absolutno pozitivna atmosfera in upam, da bo tudi letos, no, verjamem, da bo letos tudi tak. In kje ti je bil, torej, kdaj se je začelo zjutraj? Tek se je začel 9 uri, če se ne motim. Ok. Ja. In kako si se počutila med tekom? Si imela kakšne slušalke? Ja. Ok. Kaj si vmes razmišljala? Kaj si poslušala? Jaz sem tako uživala. Okay. Je tako fajn. Poslušam vse popreko, mislim, da sem imela neko rock playlisto na Spotifyju, ko ti potem naključno meče, ampak so bili sami taki fajni komadi. Čeprav mogoče malo obžalujem, da sem imela glasbo, ker ko sem na eni točki slušalke dol vzela, v bistvu atmosfera bila taka, da je še boljši brez muzike. Aha, okay. Teda verjetno bom letos brez glasbe, bomo videli. Ja, fajn, res je bilo fajn. Kje pa ti je bil vmes nek največji challenge? Kdaj ti je bilo tisto res, da si bila tak... Si imela kdaj feeling, zakaj si šla, to je ful težko? Iskreno, ne. Meni je bilo res fajn. Jaz sem, mogoče, utrujenost sem začela čutiti tam
po 32. kilometru. Tisti je bil tak že krno, tudi neznan teritorij zame, ker sem mogla tudi prilagoditi tekaške treninge, da sem potem imela na dan teka, da sem bila pripravljena na tako razdaljo, ker zdaj kar tak iti iz 21 na 42, brez da bi karkoli pri treningih manipuliral, tudi ni najbolj pametno. Teda najdaljša razdalja pred samim maratonom, ko sem jo pretekla, je bila potem 30 km in tisto je bil neznan teritorij, ampak je šlo presenetljivo ful vredno. No. Na srečo so bile tudi te postojanke na dovolj kratkih razdaljah, predvsem najbolj pomembno mi je bilo, da je bila sol, da si lahko posegel po soli, elektroliti zaradi in to, krčev. Ja. Drugač pa jaz sem imela res odlično izkušnjo za prvi maraton. Kaj misliš, da bi si mislila 15-letna Ana, če bi tebe tam videla? Ne bi verjela. Ne. 42 km. Ja, ne bi verjela. Kaj misliš, da bi rekla? Da iskreno jaz pri 15 letih nisem vedela, če še bom sploh tu, no, pri tej starosti, ko sem zdaj. Tako da definitivno karkoli bi si mislila, je to presežek vsega. No. Misliš mentalno tu ali fizično tu? Fizično in mentalno. No. Se mi zdi, da tisto je bilo tako temno obdobje zame, da karkoli, kar se zdaj dogaja v življenju, sprejemam s takim občutkom hvaležnosti, da je res odtehta vse tisto slabo v preteklosti. No. Si rekla, da ne veš, če bo še tu, pa da je bilo temno dejansko obdobje. Kaj si recimo imela takrat v glavi, glede na to, da je res bilo težko? Kakšne so bile recimo takrat tvoje misli? Velik del življenja me je spremljala neka taki depresivni način razmišljanja ali pa črnogled, če se tako izrazim. Si imela depresijo? Kdaj je diagnosticirano? Imela sem, pred par leti sem imela eno tako obdobje, ko sem v bistvu potrebovala pomoč, ker sem se spet znašla v nekem takem, sicer iz povsem drugih razlogov. Imeli smo v familiji smrt, pa pač potem se prvič res tako soočaš z neko smrtjo bližnje osebe in ne veš v bistvu, kako boš to predelal, ne, ker je sigurno prva izkušnja. Tako da po tistem sem se odločila tudi za strokovno pomoč in definitivno mi je pomagalo, no, da sem spet splavala malo bolj na površje. Najprej iskreno sožalje. Kakšna je bila tvoja izkušnja z strokovno pomočjo? Kje si to našla? Si šla prek zdravstva? Ja, preko zdravstva sem se jaz kar odločila takrat. Okay. V bistvu nisem vedela, kaj naj naredim, ker sem se znašla v enem takem obdobju, ko so me spremljale misli oziroma način razmišljanja, ko ni bil ravno najbolj značilen za mojo osebnost. Apatija, izguba sočustvovanja, v bistvu empatije do drugih, vsak dan mi je bil isti. Najlažje to opišem, kot da si neki tak za nekim pleksisteklom, pa gledaš življenje okoli tebe, kaj se dogaja, ti pa pač si dobesedno hladen vznoter. Nimaš sposobnosti, da bi karkoli občutil, ne dobro, ne slabo. In mene je to zelo zaskrbelo na neki točki, ker pač sem vedela, da to nisem jaz in takrat sem se pač tudi odločila, da bom osebnega zdravnika kontaktirala in smo potem preko njega te stvari rihtala. In mi ni žal, res mi ni žal. Torej si se občutila, kot da gledaš svoje življenje iz neke tretje osebe? Ja, kot da si samo tukaj Rastlina, fizično prisoten, samo pač nisi pa, ne zmoreš se pa čustveno vključiti v življenje. No. In kako so na to gledali drugi okoli tebe? So opazili ali si skrivala to? Družina je definitivno opazila, saj tudi na neki točki sem jim povedala in sej sprejeli so to vredno, sej v bistvu delaš nekaj dobrega zase. Ne. Tako da nisem imela nekih težav, da bi kdo to vzel kot kaj slabega. Sej mislim, da smo zdaj že vseeno toliko napredovali kot ljudje oziroma kot družba, da se lahko tudi o takih temah pogovarjamo malo bolj odprto. Se mi zdi, da je bil večji problem obdobje, ko so se te stvari potiskale vseeno še nekam stran, ne. Pa se je stigmatiziralo neko mentalno zdravje. Ne. Si uspela potem to, bom vprašala tako, kako dolgo si potem rabila, da si iz nekega
faze nekega obžalovanja spet potem prišla na neko Ano, ki si jo poznala predtem. Verjetno ni bila to čisto ista Ana, ker pač te stvari zaznamuje, ampak kako dolgo si porabila, pa kaj bi rekla, da ti je najbolj pomagala? Zadnji 2 leti, mislim, ene 2 leti sigurno, 2 leti pa pol, vse skupaj je bil tak proces, da sem potem spet nekako priplavala na tisto, recimo, da tako raven, ko sem bila včasih. Pri tem pa ogromno mi je pomagala psihoterapija, delno tudi zdravila, pa predvsem aktivno soočanje z stvarmi v življenju, nekaj pač na način, kot tega postavi psihoterapeut, oziroma kakšne te domače naloge, kakorkoli nekateri to poimenujejo, ampak največ recimo meni osebno, da se potem poglobim v neko tako tematiko, recimo po sami smrti sem se tudi začela malo bolj s temi temami ukvarjati, ne v negativnem smislu, ampak pač na splošno malo bolj poglobljeno razmišljanje o našem obstoju, o smislu vsega, zakaj smo tu, ne? Kaj je naš namen na tem planetu. O tem spremljam, da tudi dosti govoriš, pišeš teh filozofskih temah. No, kaj misliš, zakaj smo tu? Kaj bi zdaj govorila? Če bi jaz imela odgovor na to vprašanje, bi bilo super. Ampak po tvoje, recimo. Jaz mislim, da smo tu zato, da rastemo, da se razvijamo, da testiramo svoj potencial. No, v tem sem vsaj jaz našla svoj smisel vsega. Ne. Se mi zdi, da če nimaš nekaj, kaj te žene v življenju naprej, je škoda, no, škoda je. Kako bi izgledal recimo tvoj popoln dan? Kako izgleda tvoj popoln dan? Moj popoln dan je pač, da se pozno vstanem. Pozno kdaj? Pozno po 9 uri, definitivno. Pojem kak zajtrk, naredim kak dober trening, se popoldne dobimo s kakimi prijatelji na kavi, pa zvečer ob 9 spat. Okay. To je res popoln dan. Ja, se bi strinjala. Res, čisto simpel pa. Enako. In se mi zdi, da pač si res dokaz, da se da vse shiftniti, ne? Tudi mogoče, pa ne mogoče, definitivno vem, da se ogromno ljudi sooča s tem, z nekimi nezdravimi vzorci, ki jim je pač težko pobegniti, ne? Ali je to mentalnimi vzorci, ali je to fizičnimi. Ne? Si tudi omenila prej zdravila. Kaj bi tu povedala o zdravilih? Se mi zdi, da so še vedno taka tabu tema, ne? Ko slišiš, da je bil nekdo antidepresivi, ne? Da je bil nekdo na antidepresivih, kaj vse slišiš, da je zdaj nor, pa ne vem kaj vse. Kakva je bila tvoja izkušnja z antidepresivi? Meni se zdi, da je tu ogromno enih napačnih prepričanj. Ne bom rekla, da vsak potrebuje zdravila, so pa lahko v pravem kontekstu definitivno koristna in pač to je tudi najlažje skomunicirati svojim osebnim zdravnikom oziroma kogarkoli pač obiskuješ, načeloma ti tak predpiše osebni zdravnik. Moja izkušnja je pa bila pozitivna in mi je tudi nasplošno pomagalo povrniti ta notranji mir. Predtem sem bila konstantno v tem boj ali beg načinu tega, kako telo odreagira na različne dražljaje. Torej, recimo, da je nekdo samo malo povzdignil glas, pa sem že takoj postala anksiozna, ali pa te nočne more, pa te stvari so bile prisotne, ali pa te misli ponavljajoče, oziroma ta pasivna idealizacija, recimo, kakih stvari, ko pač niso ravno najbolj okej, no, za nekega zdravega posameznika. Te stvari so potem v bistvu zginile in do danes nisem imela več nobenih težav, da bi se vrnile. Sigurno pa verjamem, da k temu pripomore tudi to, da jaz nasplošno ogromno vlagam v to, da držim svoje psihično zdravje tam, ko more biti. Ne zanašam se, recimo, nisem se nikoli zanašala na zdravila. V bistvu mi je bil kar veliki, tudi meni osebno je bil veliki problem iti do osebnega zdravnika pa ga vprašati, kaj bi bilo smiselno v tem primeru narediti, ker sem vedno bila tak, bom jaz sama, ne, sigurno lahko sama, ampak tega pa res nikoli nisem mogla sama z nobenim načinom, ne s prehrano, ne z gibanjem. Vse je že šlo res tisto v ekstrem, ko že ti količina gibanja dela več škode kot koristi. In sem ugotovila, da sem samo potiskala neke stvari še bolj pod preprogo. Tako da zame je bila res osebno zelo dobra izkušnja. No.
Da si hotela rešiti napačen problem, ne? Da si hotela z napačno stvarjo rešiti napačen problem. Ne? In te je bilo pol strah iti iz antidepresivov. Kdaj si se prosto odločila, oziroma ne vem, si še mogoče na antidepresivi, kdaj si se potem odločila, da greš iz antidepresivov? V bistvu smo to z osebnim zdravnikom splanirala, smo se pogovorila o tem. Začutila sem na eni točki, da želim poskusiti, če lahko, če bo šlo brez. In takrat smo potem tudi naredila ta cycle off, torej postopno zmanjševanje doze. Pač v primeru, če bi se začele stvari ponovno pojavljati, bi verjetno spet uvedla zdravila nazaj, ampak na srečo pač se to potem nikoli ni zgodilo. Jaz osebno sem začutila, najbolj se mi zdi, da na počutju, pa na načinu, kako sem spet se vključevala v družbo, pa v svoje življenje. Kako pa bi rekla, da si potem predelala, torej, da si pol predelala smrt bližnje osebe, če lahko dansko poveš po kakih primerih, torej, kakšne neke domače naloge si mogla tu delati? Predvsem z sprejemanjem. Torej, da ne bežiš stran od te teme, ampak da se pogovarjaš o tem, da raziskuješ o tem, da si čim več v stiku s takimi tematikami, ker konec koncev je to nekaj, s čim se bomo vsi soočili slej ko prej. In meni osebno danes daje to tak občutek miru. Jaz res nimam straha pred temi temami in raziskovanje, torej na tem področju branje, tudi književnosti ali pa tudi kakih strokovnih člankov je meni najbolj pomagalo. Kak je izobrazba pa znanje bolj vpliva na tvojo samozavest? Si tudi takrat, ko si imela res nizko samozavest, davala toliko na izobrazbo, ali se je to začelo potem čez leta razvijati, ko si tudi ti se začela boljše počutiti? To sta bili dve neodvisni stvari, se mi zdi. Ena stvar, ko recimo se jo ful spomnim, je to, da recimo v srednji šoli jaz nikoli nisem imela težav z ocenami, vedno je bilo vse na papirju, je bilo odlično 5, odlično sedi 5, ampak psihično pa sem bila nezadostno, pač na minus. Tako da niso ocene oziroma ni znanje, ni izobrazba tista, ko bi narekovala tvoj nivo samozavesti, to sta dve totalno različni stvari in moraš vsako tudi na drugačen način se spoprijeti z njo, pa jo nasloviti. Kak je šla pol tvoja pot? Torej, v srednji šoli si rekla, da si bila odlična. Kam si hodila na srednjo šolo? Kaj si potem zbrala? Torej, srednja šola je bila veterinarski tehnik. Sem se pol odločila, da sem videla po izkušnjah, da ta pot ne bo zame. Potem sem se vpisala na živilstvo in prehrano v Mariboru. Tam sem v bistvu naredila celoten faks, razen diplome. Potem pa sem nadaljevala na fakulteti za kmetijstvo in biosistemske vede do magisterija iz varne hrane. Ampak je to šlo vse tako naravno. Ni bilo nekega momenta v življenju, ko bi si rekla, da zdaj pa ne vem, kaj naredim. Razen, ko sem se vpisala na faks, ker na faks sem se vpisala iz tega razloga, ker sem si želela imeti 1 leto še status, pa sem si mislila, ok, bom jaz delala, pa pač čisto 1 leto zapravila, to je bilo na dodiplomskem študiju. Ampak potem sem si zadnji teden v septembru premislila, pa sem se odločila, da bom začela hoditi vseeno na faks, da ne bom vrgla v stran. Da se ne boš samo vpisala, da se ne boš samo vpisala. Ja. Okay. Zdaj, ko sem začela o tem razlagati, sem začela razmišljati o tem, da je v bistvu to bila tista prelomnica, ko sem jaz začela potem malo bolj na samozavesti delati. Ker v bistvu faksa sem se izogibala, prav faksa, fakultete sem se izogibala, predvsem zato, ker se mi je zdelo, kot da nisem dovolj sposobna, da bi sploh faks naredila in vpisala sem se, ampak me je bilo strah, da bi dejansko začela hoditi na faks, ker me je bilo strah neznanega, strah me je bilo vsega. V bistvu samozavest je bila itak čisto nizka, ampak potem, ko sem pa kljub temu to naredila, pa so se mi začela odpirati neka vrata v življenju. V bistvu sam pri sebi vidiš, da si sposoben dosti več, ko mogoče misliš, da si.
In to je pač pol taki domino efekt, ne? Ena stvar vodi v drugo. Si bila tudi med top 5 študenti, nekaj takega, to vem, da si dala nekaj na story. Točno, ja, to sem že pa pozabila. Meni tako malo pomenijo te stvari, ocene pa to. Ja. No, jaz sem si recimo zapomnila, ker si recimo zdaj rekla, da si se bala, če boš sploh naredila in pol si dansko videla, da si ful sposobna. Torej niso bili verjetno drugi tisti, ki so ti pravili, ne moreš, ampak si sama bila tista, ki si zatirala nek svoj potencial. Pa ti je bilo žal, se ti je zdelo, da si sistem, da si šla nekam drugam najprej izgubila kakšna leta vmes, si se pola razmišljala za nazaj, ti je bilo žal, da nisi takoj šla na faks? Malo mi je bilo žal, ampak konc koncev sem se ravno v tistem obdobju, preden sem se vpisala na faks, ko sem hodila samo na višjo šolo, ravno v tistem obdobju sem se srečala s fitnessom, oziroma takrat sem se vpisala tudi prvič. In takrat se je začelo moje življenje potem spreminjati. Tako da, ko gledam za nazaj, se mi zdi, da je pač moglo biti tako, je bilo. Ne? Če bi šla mogoče direktno, ne bi nikoli te smeri v življenju ubrala, ne? Dodatno zraven. Je že moglo tako biti. Ne? Ja, verjameš drugače v manifestacijo pa te stvari? Ja, tudi, definitivno. Ja? Se mi zdi, da sem ogromno stvari tudi na tak način. V bistvu ne verjamem v takem smislu, da ti zdaj samo sediš pa čakaš, da bo nekaj padlo ti z neba, ampak da se ti aktivno vključuješ v neke stvari v življenju, za katere pač misliš, da te bodo vodile na željeno pot oziroma do željenega cilja in navadno je tako, no. Prej smo malo preskočili s teme maratona, ne? Zdaj je tvoja pot ta teden tudi na maraton. Ja. Se veseliš? Se zelo veselim. Ok, kaj si zdaj lani si bila prvič, zdaj drugič. Kaj si zdaj v tem letu naredila? Verjetno spet na 42, ne? Ja, itak. Ne boš downgradala, ne? Ne, definitivno. Se spomniš, takrat se ni pomembno, sploh pomembno je to, da si ti takrat naredila to, pa tudi če bi 3 dni tisto tekla, sam da si naredila kljukico, ampak si se zdaj v tem letu aktivno pripravljala na to, da boš premagala svojo verzijo, ali ti je to sam tak grem na ta maraton? Ali si se pripravljala na to, da boš boljša? Ja, definitivno sem se pripravljala, ampak nisem pa nikoli vezala na to za nekih osebne vrednosti, da bi si zdaj rekla, če mi pa ne uspe v tem pa tem časovnem obdobju preteč, ali pa če ne bom boljša kot lani, zdaj sem pa avtomatsko zguba, ne, da bi imela tak notranji govor, to ne. Mi je pa iz vidika tega, da je to res tak izzivno, ko greš kar precej iz cone obdobja, mi je to vedno v veselje, no, ponoviti tako stvar, no, saj tak enkrat, dvakrat na leto. No. Tako nimam občutka sploh glede časovnega nekega razpona, koliko časa si lani tekla? Lani sem tekla 4 ure pa pol, mislim, da je bilo. Okay. 6:20 ali 6:30 sem imela tempo povprečno na kilometer, 6 minut 30. Koliko pa recimo misliš, da boš imela letos verjetno, koliko si recimo zdaj letos največ šla teč, najdaljša tura? 30 kilometrov je bil najdaljši tek ravno. Vse sem delala po podobnem principu kot lani, samo s tem, da pač me je spremljalo malo več tega tehničnega znanja, torej glede tehnike teka, glede tempa, te stvari. Lani nisem imela pojma o tem, no. Lani sem pač samo tekla, samo ker pač po občutku. Ja, vodi v ogromno poškodb, vnetje pokostnice, definitivno. Ono tisto, ogromno ljudi se pač res poškoduje med tekom, ko začnejo, ne, kolki, kolena. Kaj si ti tu naredila, glede na to, da si rekla, da si pač samo predvidevam, da ti ni noben drugi pomagal, da si se naučila neke pravilne tehnike? Misliš, da imaš za pravilno tehniko? Upam, mislim, tehnika se mi zdi naravna, ampak jaz sem se recimo posnela, pa sem potem analizirala te posnetke, pa tudi s pomočjo recimo raznih teh YouTube variant, vse imaš tukaj enih stvari na internetu. Proti poškodbam pa bi rekla, da mi je največ pomagalo redni treningi za moč v fitnessu. To se mi zdi, da je tista glavna stvar. Torej dansko združevanje obojega, vsega skupaj, ne? Tudi predvidevam, da dovolj regeneracije, ne samo tisto šopanje teka vsak dan, ker marsikdo se mi zdi, da pri športu
ko začne, reče zdaj pa all or nothing, ne, isto glede fitnessa. In pol imaš ti ljudi, ki v življenju niso trenirali in pol bi pa trenirali v fitnessu vsak dan. Prvo kot prvo Prekuriš se. dojaditi, drugo kot drugo pač ne moreš tega delati. Kak recimo si ti zdaj strukturiraš svoj teden, teden je pa verjetno premalo za vse stvari, recimo koliko si daš neko časovno obdobje, recimo 2 tedna, kak si ti recimo razporediš, da imaš dovolj počitka, pa da imaš dovolj treninga na vseh področjih, torej fitness, kolesarjenje, tek, plavanje. Nikoli ne delam vsega hkrati, to sem poskusila. Nekaj časa nazaj pa sem se prekurila, tako da mi je bila lekcija, da pač, če neke stvari take delaš, pa nimaš nekih, recimo, da ne uporabljaš zdaj nekih steroidov ali pa nekih substanc, ko bi ti pomagale pri vzdržljivosti, bo to zelo težko za nek organizem, da to prenese. Pač saj pri meni je bilo tako, da sem se od tega malo distancirala. Teda zdaj sem se pretekle mesece pripravljala na maraton, pa sem to nekako združevala tudi z treningi za moč. 2-krat tedensko, res celo telo obdelaš, ali pa 3-krat, če je šlo skozi, no. Ostalo so pa potem bili tekaški treningi, tisto pa bilo 4-krat na teden, 4-krat na teden, ja. In kako si ponavadi za te tekaške razporedila, torej kako so izgledali? Večina tekaških treningov je itak ta easy run, torej enostaven tek, ti lahkotni teki. Pogovorni tempo, ne? Ja, pogovorni tempo, ja. Ko je za marsikoga ni ravno pogovorni tempo. Za mene že ne je bil, jaz sem zdaj izdahnila, ko so imeli 5 kilometrov, tako da. Ne gre se za to, temveč to, da misliš, da delaš pogovorni tempo, pa mogoče pač tvoje telo v bistvu držiš v coni tempo za svojo trenutno sposobnost, no. Bi mogel mogoče še bolj zmanjšati tempo, ne, da si potem res v tistem pogovornem. Se mi zdi, da tu ego igra ogromno vlogo, tako kot pri ostalih stvarih. In pač prehitro se skuriš, če začneš kar tako vse naenkrat, ne. Ponedeljek, torek je pri meni rezerviran za tek, pa sreda, pa petek, mislim, da sta bila trening za moč, oziroma tudi časovno, kak mi gre skozi. Četrtek vem, da je bil počitek, pa tudi sobota je bila počitek, nedelja pa je bil dolgi tek. Nekako tak, če se prav spomnim, ker se mi malo spreminja tudi iz tedna v teden. Pa poslušaš vedno svoje telo pa svojo glavo, kaj ti govorita, v smislu, jaz zdaj v tem uživam, ali si kdaj imela točko, ko pač nisi uživala, pa si res imela dlje časa, ko nisi uživala, pa si vseeno vztrajala, ker si vedela, da je to vseeno dobro za tvoje telo. Ja, pridejo taka obdobja, tudi to se mi zdi, da to te soživljenje spremlja. Obdobja, ko je motivacija mogoče res na nuli, sploh pri teh maratonskih pripravah se to lahko, sploh kasneje se to pokaže, ko si že malo kar utrujen od vsega. Ampak načeloma vedno sem šla do meje, ko vem, da moje telo tolerira, to je za sebe, zdaj že vem pri tolikih izkušnjah. Nikoli pa nisem šla nekako v tisto skrajnost, ko bi šla preko sebe, pa bi se zavedala, da si bom s tem naredila več škode kot koristi. No. Torej dejansko ne z glavo skozi, ne? Tako, ja. Pametno. To pa vem sem zato, ker sem to že delala, ne, v preteklosti. In kaj si potem naredila, ko si prišla do izgorelosti? Takrat si delala vse to skupaj naenkrat? Torej kolesarjenje, plavanje, tek, fitness. Kako si se takrat počutila? Si obležala? Pa se mi zdi, da od začetka tega ne čutiš toliko, si okej, ampak potem za tabo pridejo te stvari skozi daljšo časovno obdobje. Pri meni na srečo ni nikoli šlo v to skrajnost, da bi zdaj obležala, pa ne bi mogla več nič od sebe dati, ker sem že vedela, da se približujem spet nekemu takemu ciklu začaranemu, ampak je pa bilo konstantno tak slabo počutje ali pa nemotiviranost. Tudi zgubiš tisti neki širši pogled na šport oziroma zgubiš tisti tvoj zakaj sploh ti počneš to, kar počneš. In mislim, da se moraš vsake toliko malo opomniti, da mislim, če si neki rekreativec, pa če delaš nekaj za svoje zdravje, moraš malo potegniti mejo, kje je zdaj tu zdravje, kje je pa pol že spet ego, ne. Pa te zanimajo tudi kakšni na varianto crossfit, si rekla?
Aha, Ali pa kaj takega, tudi kako vzdržljivo za smislu, se ne vem kaj, vse tam veslač, pa nošenje. Hyrox? Hyrox. Tisto sem gledala, tisto mi je kar cool zgleda. Ja. Ker je tudi mislim, da je tudi neki tek zraven, ne? Ja, mislim, da je kar dosti teka tam vključenega. Tam mislim, da delaš kroge, pa so različne variante potem. Ko neke postojanke tako z je, različnimi fizičnimi aktivnostmi, ne? Ja, tisto mi je. To bi po mojem moglo biti ful zanimivo. Ja. Če ne bi bila v bodybuildingu, bi sigurno se skatega Mogoče probala. pa gre v prihodnosti. Glej, mogoče nikoli ne reci nikoli. Kakšni so pa zdaj tvoji cilji za prihodne, kje se vidiš za prihodnem letu? To pa težko vprašanje, ker na nek način sem se naučila živeti tako res v sedanjem trenutku, tako da v bistvu ne delam nekih dolgoročnih ciljev. Saj imaš vizijo, kje želiš biti, pa kje se vidiš čez toliko pa toliko časa, ampak v resnici imaš samo trenutni moment, tisti, na katerega imaš neposreden vpliv. Tako da se skušam res osredotočati na to, da vsak dan posebej dam tisti maksimum oziroma tisti, kaj zmorem takrat od sebe, da se potem pomikam proti nekim ciljem. Si pa želim sigurno vsaj enkrat izkusiti nek triatlon, to je definitivno na to-do listi, mogoče tudi kak Hyrox, to bomo videli, to bomo pustili. Zdaj trenutno sem še pa mentalno vedno pri maratonu, no. Tako da sem se pa odločila, da po maratonu definitivno malo pauze od vsega tega tekaškega volumna, pa malo več fokusa spet na mišični masi oziroma na moči telesni, ker se mi zdi, da mi je kar pobralo že zdaj malo tega. No. Se ti zdi? Ja, vse se čuti. No. Čutiš čez čas potem. In kakve pa imaš želje glede fizične postave? Ne zdaj fizične pripravljenosti, ampak dansko pač fizičnega izgleda. Kje je tvoj cilj? Torej, lahko poveš, koliko si imela največ kilaže? Mislim, da je bilo okoli 100 kg je bilo tisto največ, kaj sem imela. Okay. Ampak je teh 100 kg oziroma med 80 pa 100, ko je nihalo par let, je bilo ful različno glede telesne sestave. Kompozicija, dansko nekako, kje se ti razporeja maščoba. Sem ravno videla, ko si dala sliko, mislim, da imaš zdaj 70, ne? Ja. Pa ko si dala 70 pred kaj enim letom, kako si delila s spremembo? Ja, mislim, da bom dala tu neki sliko. Ja. Bom dala tu neki sliko nujno, da vidijo pač res, kaj se da narediti z trdim delom, pa ne tisto se mi zdi, da danes social media vidiš neko perfektno osebo, ne veš, koliko je ta oseba stara, ne veš, kako genetiko ima, ne veš, kaj je vse zadaj. Ne? Ja, definitivno. Pa ne zadaj sam iz vidika nekih steroidov pa teh stvari, ampak mentalno, koliko se nekdo, več časi lahko nekdo, tako si rekla, zgleda perfect healthy, pa ti vidiš neke vzorce, ki pač niso takšni. Ne? Ja. Tako da, kaj si ti recimo zdaj še želiš za svojo postavo? Želim si jo pripeljati res do neke točke, ko vidim, kaj sem zgradila spodaj, v smislu mišične mase, ker vseeno zdaj se še vedno nekako spogledujem tem zgornjim procentom maščevja na telesu, vsaj za mojo velikost. Ne. Koliko si visoka? 1,60 m. Okay. Ja. To si povedala na začetku, ja. Zavedam pa se, da bo to verjetno tudi imelo nek vpliv na mojo nasplošno športno sposobnost, torej niže, ko greš s procentom telesne maščobe, valjda, da se to potem pozna tudi na performancu, pa na ostalih področjih, ampak vseeno je to ena taka stvar, ko me res zanima. No. Je pa res, da jaz sem se tega dolgoročno lotila, jaz nimam nekega cilja za to v 2 mesecih priti z ene točke A na točke B, ampak je to taki proces, ko že traja zdaj par maraton, let. Ne? Tako, ja, maraton, ko že traja nekaj let. Zato se tudi ne bojim, da bi se recimo jutri zbudila, pa se bi spet znašla v nekem takem telesu, ko sem bila v njem pred 5 leti, ker se pač ne bo zgodilo to, ne? Ker je tako počasi gre celoten postopek, pa ni nekih bližnjic vmes. In kako si zdaj recimo, kako si zdaj strukturirala to z vidika prehrane? Torej, okay, dodala si športno aktivnost, vzdržuješ torej dansko fizično moč, fizično pripravljenost, zgradnjo na mišični masi z nekim kardijem. Ne? Kaj pa glede prehrane? Pač vsi vemo, da hrana je tu dejansko več kot 50% najverjetneje. Vsi vemo, da ti lahko pretečeš maraton,
Pa je to ne vem koliko kalorij porabe, pa ti lahko 10 jurjev kalorij, verjetno z nekim apetitom, ki si ga zgradil čez čas, ogromno pridobiš, ne? Da ti lahko vedno več poješ, kot pokuriš, to je logično, ne? Ja. Kako zdaj vzdržuješ to z hrano? Imaš kak jedilnik? Težko je z športom zbrisati posledice nespametnih prehranskih odločitev, to je definitivno res. Jaz na srečo nimam nekih težav, da bi imela ne vem kak ekstremni apetit. Imela sem ga v preteklosti, potem se mi je to z leti, ne vem iz kakega razloga, pač samo poravnalo. Mogoče tudi, ko sem prišla malo bolj na tisto zdravo raven telesnega maščevja, se potem to samo poravnalo. Drugače pa nimam jedilnika, ne sledim nobenemu prehranskemu načrtu. Včasih sem v preteklosti, ampak sem potem z leti razvila nek občutek za to, koliko hrane dajem vase. Imam tisto predstavo, ko vidim neko živilo ali pa nek obrok na krožniku, vem približno, koliko to je, pa kaj ga lahko umestim v svojo prehrano, v svoj dan. Je pa res, da pač tega ne bi bilo brez tega, da če ne bi v preteklosti sledila, da si imela sem aplikacijo MyFitness, pa sem si pisala vse noter, ne, pa spremljala živila, pa koliko hrane zaužijem, pa to, ampak zdaj trenutno pa več nimam neke potrebe, ne čutim potem, da bi tako restriktivno vse spremljala. Je pa res, da se moram včasih malo brcniti, da malo več pojem kot navajena, zato ker so res energijske porabe so pri teku lahko res, sploh pri takih dolgih tekih so lahko kar hude, no. In če ne tega nasloviš, potem s prehrano hitro zgubiš na račun mišične mase lahko. Ja, to so tako, neko si ga misli, se sam kuriš maščobo, ne, pa ne bom pojedla, kaj pa se bo zgodilo na dolgi rok za vidika neke regeneracije mišic, ne? Ja, škodo si narediš, če nimaš tega s prehrano urejenega, vsaj z zadostnim vnosom beljakovin, pa tudi ogljikovih hidratov, no. Ne greš zdaj športati brez nekega takega konkretnega obroka, no, ko ima dovolj ogljikovih hidratov, ker valjda, da boš mišično tkivo načel, sploh pri neki tak 2-urni ali pa 3-urni aktivnosti. In kako bi svetovala nekomu, ki se loteva teka, naj si strukturira svojo prehrano? Torej, lahko govorimo, koliko obrokov bi mu ti dala, kakšne strukture, kakšne sestave. Tudi v dosti ljudi, ker vem, ker sem jaz se to spraševala, koliko časa pred tekom jaz, da ti ni pol slabo, jaz kaj med tekom na dolge proge. Se lahko malo tega dotakneva? Ja, to je ful individualna stvar, se mi zdi. Tudi je odvisno od tega, koliko imaš ti sam nekega razumevanja o prehrani. Zdaj recimo, če bi me to spraševal nekdo, ko nima absolutno nobenega pojma, bi mu itak prehranskega svetovalca prvo priporočila, ker je res tu je tukaj enega znanja v ozadju. Meni osebno zelo pomaga to, da sem se izobraževala v tej smeri in tudi potem za sebe znam oceniti oziroma se odločiti, kaj jaz mislim, da je najbolj primerno. Ni to nujno vedno najbolj primerno, ampak vsaj večino časa upam, da je eno. Drugače pa, kako vključuješ neke take aktivnosti v svoj vsak dan, recimo, tako so tek na maratonske razdalje ali pa priprave na maraton, se moraš zavedati, da bo potrebno drastično povečati vnos ogljikovih hidratov. Pač to je lahko res drastičen vnos. Težko govorim o nekih številkah, ker je spet od posameznika odvisno. Ampak kilaža, višina. Tako. Tudi trajanje aktivnosti, tudi tvoje individualne prehranske navade, torej če si me vprašala, koliko časa pred samim treningom jesti, je tudi odvisno od tega, kako tvoje telo hrano sprejme oziroma zavrne. Pri meni se je recimo izkazalo, da kvečemo kak tekoč obrok, kaki tekoči ogljikovi hidrati, ker drugače mi je slabo, absolutno, pa pol kasneje raje trdo hrano po samem treningu, med tekom pa energijski geli, ampak spet odvisno od razdalje, od konteksta fuljenih dejavnikov, no, ko jih je potrebno pri tem vključiti. Misliš tekočo hrano v smislu, da si delaš kakšne kašice? Mislim, kakšne kašice ali dejansko kak, ne vem, pomarančni sok? Tako je, tekoče kalorije. Aha, torej ne dejansko, da bi si naredila neki krimov rajs ali nekaj tega. Ne. Meni osebno je to ful pretežko. Recimo čokolino ali pa kaj takega sem tudi poskusila. Sicer ne takoj neposredno pred tekom, ampak ko se mi je zdelo, da je nek dovoljšen razmak vmes, pa mi vseeno ni mi bilo. Aha, niti ne. Tako da dejansko poslušati svoje telo, ne? Ja.
Tu gre ogromno stvari v nasprotju z splošnimi prepričanji o prehrani. Torej, recimo zagovarja se čim manj tekočih kalorij v splošni prehrani, pa čim bolj neka taka pestra, uravnotežena prehrana. Kako pa enkrat začneš stopati na neko tako športno področje, če si malo, recimo sploh v smislu teka ali pa vzdržljivošnih športov, pa pogosto ta pravila moraš pozabiti. Pa moraš delati totalno obratno s tem, kaj ste tista splošna izobrazba glede prehrane oči. Torej, tu tekoče kalorije so ti ok so ti čim bolj enostavni ogljikovi hidrati, čim manj vlaknin, nekaj, kar ti nekemu posamezniku, ko pač je samo tak malo, da bi šel tu pa tam teč, glih ne boš priporočal. No? Torej, omenila si, da torej, si šla iz veterinarstva v prehrano, iz prehrane zdaj tudi na šport. Imaš še kak hobi razen tega? Kaj rada delaš? Kaj te veseli? Rada pišem poezijo, tudi krajše zgodbe ali pa glasbo, recimo. Glasbo imam zelo rada, vedno sem jo imela rada, tako da pojem, učim se tudi kakšne inštrumente igrati, sicer to je bolj tak v začetnih fazah, ker bi bilo fajn, če bi se v kako glasbeno šolo vpisala in upam, da se v prihodnosti bom. Trenutno mi je finančno malo preveč veliko breme. Umetnost mi je v bistvu zelo blizu, pa tudi te razne filozofske teme, knjige, recimo branje knjig ali pa ta področja. No, praktično ni pri meni neke stvari, o kateri se ne bi mogla pogovarjati z nekom. Kako se počutiš, ko si začetnik v eni stvari? Kakšni občutki se v tebi prebudijo, ko veš, da si začetnik, pa ne veš, kaj te čaka? To je odvisno, kako vzameš. Lahko ti je to največji strah, lahko ti pa je to nekaj najboljšega, ker ne veš, kam te lahko popelje. In recimo, jaz sem bila lani začetnik ravno na področju teka in je bilo to tako, zdaj, ko gledam nazaj na to obdobje, tako naivno obdobje, polno nekega veselja, pa tudi hkrati napak, ampak ko ga gledam nazaj, si želim, da bi še dlje časa trajalo, ker se mi zdi, da teh začetkov se potem za nazaj v najlepšem spominu spominjaš, ko so stvari še nezakomplicirane, ko si enostavno naivn za vseeno. Sem spremljala tudi, ko si dala gor za petje, dansko primerjavo, ko si začela, pa zdaj ne. Si se kar vrgla v petje, v igranje klavirja, kako to, da si rekla, ok, pa sem začela res učiti to. Ja, posluh, vem, da me spremlja že od malih nog, ampak je petje ena taka veščina, ko je zelo povezana z samozavestjo in jaz osebno tega nisem nikoli naslavljala, ker sem imela pač tudi toliko nizko samozavest, da se mi je zdelo, da je to nekaj takega, kaj pač se ne da spremeniti, se ne da izboljšati. Zelo dolgo sem živela v tem prepričanju, v tistem klasičnem prepričanju, da pač petje je nekaj, kaj ali si absolutno odličen v tem, ali pa pač si za nič, pa to ni zate, pa to sploh ni res, ker konec koncev je recimo glasilke, pa nasplošno celotni govorni aparat je ravno tak mišica, isto kot so mišice, ko jih uporabljaš v fitnessu, ko jih uporabljaš med športom in se na isti način da stvari natrenirati, no, in izboljšati. Teda mi je bilo res fajn, en izzivno nekaj takega začeti potem tudi razvijati pri sebi. Torej, nov način treningov. Ja. Kako si se tega lotila? Torej, si našla na internetu verjetno nekaj in potem si se odločila, da boš to še snemala zraven. Ja, sej to. In si že takoj pač dansko si potem objavila, ne? Ja, jaz to počnem zato, ker je to meni ful iz cone obdobja ven. V bistvu, ko objavim neke stvari, ko jih delim z drugimi, upam vsaj da kdorkoli od tega vzame nek navdih zase, pa hkrati tudi sama sebi dam neko tako brco vrit, da vztrajam pri neki taki stvari, ker če bi recimo jaz to doma samo tako malo, pa ne bi to nihče za to vedel, vprašanje, če bi mogoče 2 meseca vztrajala. Tako pa, ko nekaj objaviš, pa deliš z ljudmi, pa sam sebi daš neko zavezanost k temu, da pač vztrajaš pri neki veščini, pa jo skušaš izboljšati, pa potem mogoče še koga drugega s tem navdihneš, da sam poskusi neko tako stvar v življenju.
zdaj spet kar dosti tudi objavljaš, deliš svoje življenje, tisti profil si potem zaprla. Ne? In kako to, da si zdaj spet začela deliti? Si potem takoj začela spet deliti, ali se je to zdaj spet v tebi prebudilo, ko si ti dejansko delala na sebi? Prebudilo se mi zdi, da zdaj v zadnjem letu, mogoče leto pa pol, med tem časom, ko sem tisti profil zaprla, pa preden sem zdaj ponovno začela objavljati, pa je bilo eno tako obdobje, ko sem se zelo zaprla vase, ampak na eni točki sem potem razmišljala, da v bistvu, kaj pa čem početi, ne? Trenutno smo v taki dobi, ko ljudi najlažje spoznaš na tak način, da imaš neko socialno platformo, da deliš neke svoje hobije ali pa neke svoje strasti in pač na tak način se tudi potem povežeš z ljudmi, ko so mogoče na istem načinu ali pa na isti valovni dolžini kot ti. Itak to prinese tudi neke negativne plati, ampak vse to je pri vseh stvareh v življenju prisotno, nikjer ni samo pozitivno vse. Se mi pa zdi, da mogoče sem miselno zdaj dovolj zrela, da se zavedam, da ko nekdo da nekaj negativnega v svet ali pa pusti nek negativen komentar, v bistvu s tem pove več o sebi kot o komerkoli drugem. No. Sam sebe predstavi na tak način in nekaj, kaj nekdo drug daje v svet, ni odraz tega, kdo sem jaz kot oseba, ampak pač tiste osebe. Ne. Tak način razmišljanja mi potem pomaga, da vseeno vztrajam, no, pa da sem prisotna tudi na socialnih omrežjih. Predvidevam, da ko si bila mlajša, nisi ravno razmišljala na tak način, ne, da to, kar nekdo drugi reče, bullying, ne odraža dejansko tebe, ampak njih. Ne. Kako si se takrat spopadala z bullyingom? Si se? Težko je bilo, zelo. Dolgo so me spremljale te stvari. Večino časa sem se zaprla vase, nisem se ravno želela o tem pogovarjati. Želim si, da bi bila bolj nežna do sebe, do svojega telesa, ampak takrat nisem imela tega zavedanja o življenju, ko ga imam danes. Tako da v bistvu sem se odzvala na način, kot sem ga pač takrat poznala. In danes bi se seveda drugače ravnala, ampak takrat pač tega ni bilo, ne, tega znanja. Ja, to se mi zdi, da dostikrat, veš, tako nekdo reče, ja, sej ni pomembno, ja, sej, ona se tako počuti, sej bo čez 20 let gleda čisto drugače, ne, ko pač vsak ima neke svoje težave, ne, nekdo se celo življenje sekira zato, ker, ne vem, ima težave s kožo, nekdo ima pa težave s tem, da, ne vem, si ima predebele roke, nekdo ima težave, da si ima predebele noge, nekdo pa ima čisto neke druge težave, da, ne vem, si pa na smrt želi Prada torbice, pa in nima, pa se zato sekira, ne, da dansko pač vsak problem je velik. Si kdaj razmišljala o tem, da bi dansko ti pomagala kakim ljudem, da bi ti bila mogoče mentor komu za kak šport? Ja, definitivno. In upam, da se tudi v prihodnosti najdem kdaj na kakem takem področju. Nisem nikoli tega načrtovala, da bi zdaj imela neko vizijo, recimo želim to pa to početi, ker se mi zdi, da je življenje tak proces. No. Jaz vsako leto gledam nazaj prejšnjo verzijo sebe, pa se mi zdi, da kaj sem jaz lani razmišljala, se mi zdi tako čisto svetlobna leta nazaj od tega, kaj recimo letos razmišljam, pa verjamem, da ko bom čez eno leto ta podcast gledala, si bom verjetno mislila, kaj sem jaz zdaj tu govorila. Ne? Ampak ja, imam to v sebi, meni je v ogromno veselje, res mi notranje veselje, notranji mir mi prinaša to, da lahko pomagam drugim, da mogoče vidijo neke stvari, ko so in v bistvu dane pred oči, ampak so slepi za njih, lastni potencial ali pa neko, da izkažejo neko ljubezen do sebe, ker jaz sem šla sama skozi te stvari in če lahko nekomu pomagam, da pride na nek tak isti nivo, mi je to res nekaj najboljšega, kaj lahko v tem svetu sploh pustim, no? Da nekomu izboljšam mogoče kvaliteto življenja, pa magari samo za 1%. Wow. Si dansko pridobila potem svojo empatijo nazaj, ne? Ki si jo v temnih obdobjih izgubila. To se tudi jaz spomnim, da že takrat, ko smo še hodili fitness, ko smo bili, se mi zdi, vsi še zeleni v fitness, v fitin, ko si še ti imela tisti profil, da že takrat si dosti odgovarjala na ta vprašanja, ne? Pa tudi zdaj dosti ga daš ta anonimna vprašanja, ne? Delaš o tem, da pomagaš ljudem.
mislim, da si tudi s tem podcastom sigurno, ko boš gledala za leto nazaj, ja, boš našla kako stvar, ko ti ni bila všeč, tako ti iskreno jaz tudi pri vseh skoraj, tako je ne more vse, ampak mislim, da si tudi ogromno pametnih stvari povedala, da si res pač govorila iz sebe. Me zanima pa ena stvar, ki bi hotela, da jo sliši vsak. En nasvet, ki bi ga ti dala vsakomur. En nasvet, ki bi ga dala vsakomur? Predvsem to, da ne glede na vse ostaneš zvest sam sebi, ker v bistvu vsak od nas v sebi nosi nekaj edinstvenega, nek svoj potencial, neko svojo vizijo. Mislim, da te to spremlja že od otroških let in se mi zdi, da potem z odraščanjem nas nekako naučijo, da te stvari potisneš na stranski tir, pa se posvetiš temu, kar družba meni, da je najbolj pomembno, torej dobi izobrazbo, idi potem pa tem kopitu, ne, v bistvu vsi po istem kopitu, kar se mi pa ne zdi ravno okej, no, ker konec koncev smo tu enkrat samkrat, to je zdaj ta moment in ne vem, če je karkoli bolj bolečega v življenju od tega, da prideš do konca te igre, jaz si pravim igra življenja, pa ugotoviš, da si živel neko življenje, ko v bistvu ne predstavlja tega, kdo ti si, kakšne so tvoje vrednote, ampak si pač v bistvu igral po nekih pravilih, kot jih je družba dala. In se mi zdi, da to je tisto, kaj si želim, da bi čim več ljudi začelo ponotranjiti pri sebi, pa v bistvu živeti neko tako vizijo, ko je zvesta res temu, kdor so kot ljudje. No. Nič dejansko ni narobe, ne, samo tisto, česar ne narediš. Ja. Pa kar obžaluješ, tako da hvala ti, ker si prišla. Hvala za povabilo. Upam, da si se imela fajn. Odlično je bilo. Pa ja, pač hvala, definitivno.